Zdrava prehrana je v naši družini zelo pomembna, saj nam daje vitalno energijo. Prav zato Mekalček navdušuje svojo raznoliko in kakovostno ponudbo s številnimi slovenskimi ekološkimi izdelki in novostmi, ki jih rada preizkušam. V trgovini se mi rada pridružite tudi sinova, ki najraje izberete okusne kosmiče, kefirčke in sladoled Pro Organika. Kalček, naravno z okusom. Pridružite se Kalčkovi skupnosti tudi vi.